Februarsko zasedanje Evropskega parlamenta je zaznamovalo sprejetje poročila odbora za boj proti raku. Kompleksno poročilo, v katerem se dotaknemo najprej razlogov za pojavnost te bolezni, na drugi strani zgodnje odkrivanje, raziskave novih zdravil, prav tako pa tudi čezmejno sodelovanje in zagotavljanje enakih pogojev za vse Evropejce v boju z številnimi oblikami raka. Od zunanjepolitičnih tem, ki so zelo zaznamovale to zasedanje, je seveda potrebno izpostaviti prizadevanje Evropske unije, da se umiri situacija na rusko-ukrajinski meji. Prvi znaki umirjanja se kažejo, upam, da resnično ne pride do kakšnega večjega spopada na tem področju. Veliko je bilo tem tudi o Afriki, o tudi zunanji politiki, varnostni politiki Evropske unije, tako da je bilo zunanje politično področje zelo zaznamovano na tem zasedanju. Od lepših, veselejših tem pa naj omenim to, da smo praznovali 20-letnico od začetka uporabe evra, naše zelo pomembne valute, ki je pravo vezivo Evropske unije.